Evropskega zelenega dogovora je 90% zmanjšanje toplogrednih plinov iz prometa, kar bi Evropski uniji omogočilo, da do leta 2050 postane gospodarstvo z ničelnim okoljskim vplivom. Najpomembnejši izziv, s katerim se mora danes soočiti prometni sektor, je znatno zmanjšanje emisij in večja poraba trajnostne mobilnosti. Ta sistemska sprememba mora biti uvedena v upoštevanju pomena, ki ga imajo za Evropsko unijo teritorijalna kohezija, zmanjševanje regionalnih nesorazmerij in izboljšanje povezljivosti. Strateški projekt CROSSMOBY, ki se financira preko programa Interreg Italija-Slovenija, si prizadeva za izboljšanje kakovosti načrtovanja mobilnosti na programskem območju, tako z izvajanjem pilotnih pobud, usmerjenih v vzpostavljanje novih povezav in novih podpornih storitev prometnega načrtovanja, kot z vzpostavljanjem ustreznih razmer za na mednarodni ravni usklajeno strateško načrtovanje, tudi na podlagi analize lokalnega načrtovanja, pripravljenega na podlagi celostnih prometnih strategij. Kaj so CPS? CPS so strateški dokumenti, ki naslavljajo zadovoljevanje potreb državljanov po mobilnosti, pri katerih je tradicionalni pristop do načrtovanja razširjen z upoštevanjem načel vključevanja, sodelovanja, spremljanja in vrednotanja za izboljšanje kakovosti življenja v mestih in privlačnosti posameznih krajev. V času izvajanja projekta je bila izvedena vrsta pilotnih aktivnosti namenjenih preizkušanju novih storitev potniškega prometa ter zagotavljanju analize in orodij, ki podpirajo strateško načrtovanje. Za razširitev nabora rešitev javnega čezmejnega prometa z nizkimi emisijami ogljika, ki ga koristijo državljani, dnevni migranti in turisti, je bila uvedena potniška železniška povezava med Vidmom Udine, Trstom Trieste in Ljubljano, ki sta jo v obliki dveh parov vlakov dnevno omogočili družba Trenitalia SPA ter Slovenske železnice. Na območju metropolitanskega mesta Benetke so bili na podlagi posvetovanj z lokalnimi upravami in nosilci političnih odločitev območji Porto Gruaro in San Dona di Piave uvedeni pilotni akcijski načrti usmereni v izboljšanje dostopnosti območja v neposredni bližini železniške postaje, izboljšanje omrežja javnih prometnih povezav med mestom in obalnim področjem s sočasnim priznavanjem specifičnosti območja, od plovnih kanalov do zgodovinskega središča mesta. Na cestnem omrežju, s katerim upravlja metropolitansko mesto Benetke, smo proučili, oblikovali in pripravili omrežje sistemov za spremljanje prometa, namenjeno pridobivanju podatkov, ki bodo omogočili učinkovitejše načrtovanje mobilnosti na tem območju. Na krožni relaciji Ankaran-Piran je bila vzpostavljena storitev za izvajanje sezonskih prevozov potnikov in koles z ladjo. Vzpostavljeni so bili sistem brezplačne izposoje električnih koles Crossborder Bikes, avtobusni prevozi za potnike, storitev kopalni bus Beach Bus od Brkinov do Kopra in nazaj, ki Brkine povezuje z vstopno točko pomorskega prevoza CROSSMOBY in sistemom Bike Sharing ter brezplačni prevoz potnikov in koles Kolobus Bike Bus od Kopra do Krasa in nazaj. Enaka storitev souporabe koles je bila vzpostavljena tudi v Ilirski Bistrici skupaj s krožno progo mestnega potniškega prometa, ki jo bodo lahko izkoristili tudi obiskovalci iz drugih delov Slovenije in tujine. Različne aktivnosti, ki so bile zasnovane in preizkušene v okviru CPS za območje Julijskih Alp, so omogočile vzpostavitev sistema trajnostne mobilnosti na bohinjski progi Transalpina, novih čezmejnih avtobusnih linij in različnih rešitev za ključnih odsekih prog. Dve čezmejni avtobusni progi za avtobuse, opremljene z nosilci koles, tri linije sistemi Hop-on-Hop-off, sistem brezplačne souporabe električnega vozila e-car sharing. Raziskave, analize in ocene zbranih podatkov so skupaj z rezultati poskusnih ukrepov predstavljale temelj razvoja lokalnih, regionalnih platform za komunikacijo med italijanskimi in slovenskimi deležniki in omogočile razvoj informacijske platforme namenjene sistematizaciji informacij o mobilnosti celotnega čezmejnega območja. Preko tega pripomočka bodo te informacije dane na razpolago javnim upravam, ki bodo imele preko strateškega akcijskega načrta razvitega v okviru projekta CROSSMOBY priložnost, da se na ustrezen način soočijo s tematiko trajnostne mobilnosti na svojem območju, pri čemer bodo lahko potrebe lokalnega načrtovanja, ki združujejo CPS, povezale s potrebami po načrtovanju strategij dostopnosti, ki bodo dosegale čezmejno območje in multimodalne razsežnosti prometa.